Pozdravljeni tudi v mojem imenu v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke. Bomo danes vložili interpelacijo zoper ministrico za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti zaradi odvzema dveh otrok starim staršem s strani Centra za socialno delo Velenje. Po javno znanih podatkih je v izpostavljenem postopku, za katerega verjamem, da ga zelo dobro poznate, prišlo do številnih nepravilnosti. Zdaj, sporen je v samem začetku že sam način odvzema otrok starih staršev. Vemo, da sta otroka bila odpeljana z vrtca in kot neprimeren način, da je to neprimeren način je izpostavila tudi sama varuhinja za človekove pravice. Zdaj, praviloma po 182. členu zakona o družinskih zakonski zvezi in družinskih razmerij se za skrbnika otroka določi sorodnik, razen kadar to ni v otrokovo korist. V tem primeru vemo, da skrbnik ni bil dodeljen oziroma stara starša nista bila dodeljena kot skrbnika, čeprav sta dejansko za otroka skrbela 3 mesece. Glede na to, da sta pri njo bivala 3 mesece, verjetno Center za socialno delo ni imel zadržkov o tem, ali sta primerna skrbnika ali ne. Sicer bi verjetno otroka odzel že v samem začetku. Izjemno sporno se nam zdi tudi to, da očetu otrok, morilcu njune matere, ni bila odzeta roditeljska pravica. Oziroma, da sam Center za socialno delo ni sprožil postopka za odzem roditeljske pravice. Kar se je izkazalo kasneje, še nekoliko bolj, bom rekla, kar groteskno, ko je oče sam dal soglasje za dodelitev v rejniško družino, kar se nam seveda zdi sporno. Sam postopek obravnave vloge za rejništvo starih staršev na Center za socialno delo v Slovenj Gradcu je prav tako popolnoma neustrezen, na kar je nenazadnje opomnila tudi sama varuhinja. Postopek ni bil zakonito zaključen, zakaj? Namreč v primerih, ko data, kadar je dana vloga za rejništvo, bi o tem moralo odločati ministrstvo. Ampak v tem primeru ni odločalo ministrstvo. Ministrstvo bi morale odločati na osnovi mnenja Centra za socialno delo. Tukaj pa je bilo dano zgolj mnenje Centra, ministrstvo o tem ni odločeno, kar pomeni, da sam postopek ni bil zaključen. Je imel pa ta postopek seveda posledice. In te posledice so te, da sta bila otroka v nadaljevanju potem odpeljala k rejnikom, ne glede na to, da sam postopek ni bil zaključen. Zdaj, o teh razlogih za odvzem smo slišali marsikaj. Najprej smo slišali to, da sta, ne vem, stara starša prestara, da imata premajhno stanovanje. Oba razloga sta bila kasneje zanikana. In kot razlog za to je bilo nesodelovanje z samim Centrom za socialno delo. To ne bi bil ključen razlog, zakaj so dali otroka rejnikom. In to se resnično sprašujemo, ali je šlo tukaj v koristi otroka. Ministrica za delo je seveda odredila socialno inšpekcijo. Socialna inšpekcija ni ugotovila nepravilnosti. Ampak kaj se nam zdi sporno? Da starih staršev sploh ni zaslišala. Torej, upoštevala je zgolj mnenje in poročilo Centra za socialno delo, kar se nam zdi popolnoma neprimerno. Ministrica je pa seveda v nadaljevanju podprla mnenje socialne inšpekcije. Podobno je nenazadnje ravnala tudi varuhinja človekovih pravic, ki se prav tako oprla zgolj na samo poročilo Centra za socialno delo in ne na in se tudi ni pogovorila z starimi starši, da bi se slišala drugo plat zgodbe. Seveda, socialna inšpekcija ni ugotovila nepravilnosti pri samem delu Centra za socialno delo Slovenj Gradec. Se pa tukaj upravičeno sprašujemo, ali ne ščiti ministrica svojega strankarskega kolega, ki je na čelu Centra za socialno delo Slovenj Gradec. Že sami medijskih objav je razbrati, da je bilo pri njegovem imenovanju veliko spornega, da smo očitali nestrokovnost.
kaj lahko rečemo v tem primeru? Politika se v tem primeru vmešala v stroko. In ona kot ministrica je pri tem sodelovala. In danes lahko vidimo te rezultate, kaj pomeni, kadar se politika vmešava v stroko. In tukaj zagotovo mora nositi ministrica svojo odgovornost. Ministrici očitamo, da je nesorazmerno posegla v ustavno varovanje človekove pravice. Ne nazadnje so otroci tista skupina, ki bi morali biti in so še posebej skrbno varovani. Prav tako je ministrica dolžna, da vsi organi, ki so v sestavi ministrstva, tudi centri za socialno delo, ravnajo na način in odločajo na način, da gre tukaj v največjo korist otroka. In v tem primeru se resnično sprašujemo, ali je tukaj šlo za ravnanje v korist otroka. Očitamo jih vpletenost pri politizaciji dela Centru za socialno delo Slovengradec. Na nek način je tudi prikrivala napake. Na marsikaj je bila opozorjena tudi za strani medijev, ampak ni odgirala. Verjela je socialnemu inšpektoratu. Ni se ozrla ne na to, kaj ste pisali mediji, ni se ozrla na to, kar je opozoril odvetnik starih staršev, enostavno je verjela temu oziroma to vsaj javno podprla. Tukaj mislimo, da je dejansko želela prikriti določene nepravilnosti. Naslednja stvar, ki prav tako očitamo, je to, da ni pripravila zakonodaje, ki bi varovala pravice otrok. Vemo, da je bil v družinskem zakoniku, ki je padel na referendumu leta 2012, so bile številne dobre rešitve, ki bi primere, kot je ta, ustrezno varovale. Če je veljal enoletni moratorij, bi ministrica lahko v tem času imela veliko, vedela je, da je to področje nerešeno, ne nazadnje pri tem sodelovala in bi morala zakonodajo pripraviti na način, da bi varovala pravice otrok, ampak tega ni storila in tudi to je očitamo. In ne nazadnje, zaradi vseh nepravilnosti in zaradi, bom rekla, medijsko zelo izpostavljenega primera, poglejte, javnost pričakuje, da bo ministrica reagirala na način, da bo ta ministrica v okviru svojih pooblastil naredila prav vse, kar je mogoče, da bo raziskala vse okoliščine tega primera. Ne gre se zgolj za ta primer. Gre se za to, da več kot očitno stvari ne delujejo tako, kot bi morale in je potrebno zaščititi vse prihodnje primere. In tukaj gre za otroke. Gre za dva otroka. Seveda smo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke ocenili, da ima ta primer tako veliko težo, da je zadosten razlog, da kot opozicijska stranka zanjo vložimo interpelacijo in seveda predlagamo s to interpelacijo državnemu zboru, da po opravljeni razpravi razreši ministrico za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Hvala. Sicer to naši pravzaštane, ste napovedali, da bo to osnovni primer, ampak kako pa nasplošno sicer ocenjujete delo? Jala se očitek, češ, da so pravzaprav sice sedaj v državi, kako pod domeno SD-ja tradicionalno in da je tukaj vsake toliko zelo velik težav, recimo Trbovlje, nazadnje pa verjetno še kakšen. Lahko rečemo, da je to na nek način interpelacija, ki upozarja na sistemsko, bomo rekel, napako in vplivce SD-ja. Ja, bi se na nek način strinjala z vami. Tudi v času za priprave te interpelacije, ali pa bomo rekla kar v zadnjem mesecu, smo dobili številna pobude in številna opozorila in več kot očitno, to ni osamljen primer. Vemo že tudi za rešene primere iz preteklosti, ki so podobno bili ne nazadnje tudi za strani socialnega inšpektorata v samem postopku, ki bi nadzor upravljen, ugotovljeno, da ni bilo pravilnosti, pa se je kasneje vseeno ugotovilo, da so dejansko bile nepravilnosti, primer, ne vem, te koroške deklice. Ne? In dejansko je več kot očitno, eno je tukaj, ki je morda manjko v zakonodaji, niso rešene pristojnosti med samim centrom in pa sodišči, kakorkoli, vkolikor bi v takem primeru odločalo sodišče, bi imele vse stranke možnost povedati svoje mnenje in bi tudi stara starša imela možnost
da bi izrazila in povedala, kaj mislita. V tem primeru pa je dejansko Center za socialno delo odločil in dodal otroka v rejništvo. Ja, dejansko je tukaj problem ne zgolj tega, ampak malo širše. Smo pa resnično v interpelaciji se osredotočili zgolj na ta primer. Mogoče pridobili še podpise, katere koli druge poslanske skupine pod interpelacijo, ali ste se mogoče v podpori pogovarjali še skupaj? Mi smo interpelacijo vložili sami, dejansko se nismo v podpori pogovarjali, mi smo na nek način interpelacijo javno napovedali že prejšnji teden. Do nas ni pristopila nobena poslanska skupina, ki pa odkrito rečeno tudi niso pristopili do njih, smo vložili sami. Ste že torej, prej ste rekli, da oziroma jo bomo danes, danes bo zdaj v teh minutah. Še kakšno vprašanje? Nekaj drugega. Ne, na druge teme ne, danes je sami interpelacija. Danes je ministrica, oziroma ministrstvo poslalo neko odločbo, ne, s katero so starši, stari starši postali stranko v postopku. Se nam zdi, da mogoče ministrica že popravlja to, kar jo očitate, pač svoje napake. Ja, bolj v tem primeru deluje, da je malo mogoče celo klonila pod pritiskom javnosti. Ne nazadnje vemo, da je bil včeraj organiziran shod pred samim ministrstvom za delo. Ministrica se je na tiskovni konferenci javno izrazila okoli tega postopka. Ona je podprla odločitev socialnega inšpektorata. In seveda, vsekakor dobrodošlo, kakršenkoli premik v tej smeri, ampak mi ocenjujemo, da seveda to ne zadrži tega, da interpelacija danes ne bi bila vložena.